Lepo pozdravljeni, ime mi je David Krančan in rišem stripe. In danes bi vas rad naučil, kako jaz rišem stripe in vam bom mogoče to v pomoč. Pri snovanju vaših lastnih stripov. Eden od mojih stripov je tale, imenuje se Grdina, ki govori o zverinicah iz Rezije. In v tem stripu lahko vidimo eno pošast, ki se imenuje Grdina, ki ni preveč pametna, zgodbo si pa lahko izposote za knjižnici. Ko se lotim pisanja lastnega stripa, si najprej napišem zgodbo, kako bo potekala, potem pa delam razne skice. Recimo, nekaj sem skice tukaj enega kmeta in ta kmet je narisal v različnih pozah, zato da sem ga res spoznal, da sem vedel, kako bo ta kmet tudi v končnem stripu izgledal. Zato sem enkrat narisal s klobukom, enkrat brez klobuka, enkrat skače, enkrat je vesel, drugič žalosten. Na podoben način sem potem narisal tudi recimo zajčka, pa lisico in grdino. In to so skice, skozi katere najdem jaz te prave like. Kako bo, kako bo listička na koncu sploh izgledala. Ker včasih naredim veliko skic, kjer kakšen lik izgleda na začetku popolnoma drugačen, kot izpade potem na koncu v stripu. Ko se preden se lotimo našega stripa, vi lahko se date kakšen papir že na mizo, pa medtem, ker jaz govorim, že kar malo rišete za zabavo. Ampak prej vam moram povedati še par res osnov pa pomembnih slik pri stripu. Eno je, za strip pravimo dve sliki, ki jih lahko logično povežemo, da vemo, da se je med prvo in drugo sliko nekaj spremenilo, da se je nekaj zgodilo. Zato je pomembno vrstni red pri stripu. In naprimer, če imamo tako 8 stripovskih okvirjev, je pomembno, v kakšnem vrstnem redu jih beremo. Beremo pa tako, ko beremo knjige. Od leve proti desni in od zgoraj navzdol. Tako da tukaj je vrstni red slik popolnoma jasen. Po petih sliki imamo pa zdaj dve sliki v nečist klasičnem vrstnem redu, oziroma malo drugačnem. In tukaj je vedno potem pravilo, da najprej beremo tisto, kar se dogaja, kot smo rekli, od leve proti desni, kar je v obeh knjigah isto, in od zgoraj navzdol. In če beremo od zgoraj navzdol, je potem to slika 6, to je slika 7, in potem seveda še tudi naša zadnja slika 8. Prav tako, kot je pomemben vrstni red branja stripovskih okvirjev, je pomemben vrstni red branja stripovskih oblačkov. In istemu pravilu sedimo. Tisto, kar je najbolj levo in najbolj zgore, beremo najprej. Se pravi, prvi je tale oblačak, potem beremo tega drugega in potem beremo sem do tega tretjega. Nova slika, isti princip branja, isti način branja, tisto, kar je najbolj levo in najbolj zgore, v tem primeru je to najbolj levo, zato najprej beremo ta oblačak. To je pomembno v takih primerih. Tukaj je ena napaka. In sicer ta lunda reče dobro, pa ti, če ne reče to, kako si. In tukaj ne smem biti odgovor pred vprašanjem. Pravilni vrstni red je, se pravi, kako si, reče čebela, in potem še lunda odgovori dobro, pa ti. To poudarjam zato, ker na delavnicah, ki jih vodim v živo, se take napake kar naprej dogajajo. Konstantno, se pravi, kar naprej se dogajajo na take napake, da vrste je lepo pripravljeno. Vi pa morate vedeti, ko boste vi svoj strip narisali in ga dali otrok, da ga nekdo prebere, vi ne boste sedeli zraven bralca in razlagali, kaj se v stripu dogaja. Bralec, bralka stripa boste morala razumeti sama, kaj ste vi narisali in kaj ste želeli sporočiti. Zdaj pa se lahko lotimo prvih risk. Recimo, če prijem se lotim risk, tudi se ne naredim kakšne skice. Skice lahko je v osmičnih listov, masti, zbavice, ni pomembno. Pomembno je samo to, da nas poznamo naše ljudje. Recimo, če narišem listovno lisičko. Lisica v basnih in tudi v mojih stripih je zvita zverca, in je, to pomeni, da je taka prebrisana.
Kar pomeni, da lisica razmišlja. In tudi živali v stripih, v basnih, v pravicah se obnašajo tako kot ljudje. Razmišljajo, govorijo in hodijo in nasploh so tako kot eni ljudje. Če smo rekli, da je lisica zvita, je recimo zajček po drugi strani dostkrat prestrašen. Tako kot v naravi, tako je dostkrat tudi v stripih. Tako, evo, en zajček, ki ima odprte usta, pa odprte oči, ki se je nečesa prestrašil. In mu lahko ni še en tak klicaj zraven. Oj, oj. Ono, pa naprimer, kakšnega osla. Kaj mislite, kakšni so pa osli? Ponovadi so trmasti, a je tako. Evo, kjer je en osel, pa takole namrgodeno gleda. Pomlah, višimo še malo telesa. Tako, to so hitre risbe, čisto tako, da spoznam te svoje like, kako se obnašajo in kaj delajo. Evo, oslička. Vse te živali v stripu tudi govorijo. Za govor pa uporabljamo tisto, ki smo prej omenili, stripovski oblaček. Naprimer, to je en tak čisto preprost stripovski oblaček, ki ima tole puščico, ki pove, kdo govori. Recimo v našem primeru, tukaj govori ena muha. In noter ne pišemo. Pišemo pa čitljivo, zato da bojo bralci lahko prebrani. Poleg tega navadnega oblačka poznamo oblačka, ki smo ga prej prepoznali oziroma spoznali pri lisici. To je tak puhast, miselni oblačak, ki dejansko zgleda kot en oblak na nebu. In to, tega uporabljamo za razmišljanje v stripu. Če kdo razmišlja, uporabljamo tak oblačak. Če kdo kriči, uporabljamo take puščice. Vidite, kakor vse šibano okol. Se pravi, tukaj nekdo kriči. Pa imamo pa še en oblačak za šepetanje. Recimo je pa tak črtkast. Tak komaj viden oblačak. To je pa ponovat za šepetanje. Toliko oblačkih. Zdaj se lahko lotimo kar svojega stripa. Ko se lotimo risanja stripov, najprej uporabljamo svinčnik. In prva stvar je, da si naredim nek tak približen okvir, zato da ne rišem direkt v rob lista, ker to ni dobro za fotokopiranje, pa nasploh za branje. Pa imam tukaj pripravljeno stripovsko stran. In jo razdelim recimo na približno kakšne tretjine. Ok, tukaj bo nastopil en zajček. Pa samo nakažem malo to kolo šesa. Pol pa v drugi sliki, recimo zajčka malo približam. Potem v tretji sliki lahko zajčka pokažemo, naprimer, celega. Za strip je tudi zanimivo, da ni vsaka risba popolnoma enaka, ampak da lahko vidimo enkrat samo obraz od zajčka ali pa od našega junaka, enkrat vidimo pa recimo celega junaka. Recimo, da je voljen, ker je prišla ena velika muha, mesarska muha, do njega. Pa lahko muho pokažemo. Pa recimo muho ful približamo, tako ogromno ljudino, da krpile malo čez gledala, čez okvir. Pol pa za zadnjo sliko lahko vidimo recimo, da pobegneta. To je zdaj moja skica, ta strip je brez besed. Stripom brez besed pravimo tudi njeni stripi. Potem, ko gre za res, pa vzamem flomaster in začnem risati. Potem, ko se nekaj, ko se bo flomaster posušil, bom ta svinčnik tudi poradilo. Zaenkrat pa lahko recimo pobarvam tale usta. Da ni vse samo v črtah narejeno, pa da je tudi kakšna plosto, da je kaj pobarvano. Vi lahko strip tudi z barvicami pobarvate, ali pa s flomastri, ali pa voščenkami. Ok, evo. No, in na tak način potem celoten strip narišemo.
No, to je bila naša spletna delavnica stripa. Upam, da vam bo prišla prav pri vašem snovanju naših lastnih stripov. Mi bi pa vaše stripe tudi radi videli. Tako da, če zberete pogum in nam jih pošljete na tale elektronski naslov, jih bomo pogledali. In 7 najboljših stripov bomo nagradili s tole knjižico Grdina. Čas imate do 15. novembra 2020 in se že veselimo vaših prispevkov, vaših stripov. Upam, da ste uživali, lepo se imajte, čau.